Australian Open je v polnem teku in moram priznati, da se mi do vseh teh tekem že kar mal blede. Po noč gledam tekme, do povdne gledam tekme in ob enih dveh popovdne, ko se zbujam, slišim v glavi takole. Time. Stopam ven čez vrata, vrtnega palčka, nazivam Švarcman in danes, ko sem prišel do frizerja, me vpraša, ja kako bomo pa danes? 3 leta, vsak mesec se strižem tam, ja kako? Na Djokoviča, ne? V glavnem, ker v torek ni bilo brezplačnega nasveta, brezplačnega tiketa, sem vam pripravil brezplačni tiket danes. V torek je bila slaba ponudba, danes sem pa najdu 2 vrhunska para, za katera res upam in verjamem, da bosta dobljena. Se spomnimo zadnjega dobitka? Tole je bil zadnji dobitek. In danes verjamem, da spet lepo posejemo in požanjemo. Brezplačni tiket je tole. To je to, zelo lepa stava, ki jo lahko vplačate vsi. To je super mega e-stave tiket, ki ti bo prinesel denar. Ker pa je danes četrtek, to še ni vse. Popovdne prid nazaj na Facebook wall skupine Združenja slovenskih stavničarjev in si poglej novo rubriko SOS tiket.